Ja, pri tej tradiciji seveda pa pridemo do zadeve, ki jo že nekako 3 leta v slovenskem prostoru ponavljamo in ponavljamo, pa na stvari, ki jih je pač psihološka stroka, pod podporo tudi pedagoške, sociološke stroke, dovolj jasno analizirala in pokazala, še do danes nismo dobili nobenih argumentiranih odgovorov. Ne govorim seveda o ocenah, kako so raziskave neveljavne, ampak govorimo o argumentih. Torej, zopet so se nam v razpravah pojavile ocene, imamo celo imenovano posebno združenje za kritično in analitično mišljenje, ki se je očitno v ta namen oblikovalo, kjer delajo oceno 30 referenc, ki jih je spomladi Društvo psihologov navedlo kot reference, v katerih se lahko prebere, kaj se dejansko dogaja z razvojnega vidika v družinah z istospolnimi partnerjema. Torej, ta analiza pravzaprav pokaže na to, da sploh ne razumejo osnovnega problema in branje raziskav, namreč njihov glavni zaključek je, da so vse raziskave neveljavne in to zato, ker nimajo dovolj velikega števila udeležencev in zato, ker ne spremljajo 2 generacij. Kar pomeni, da nam svetujejo, da še naslednjih 60 let delamo raziskave na dovolj velikih vzorcih, to je ta vzorec je pa 400 ali pa 500, se ne more čisto dobro odločiti, nihče ne ve zakaj, ampak oni pač povejo, da to tako je. To posebej izpostavljam zato, ker je potrebno poudariti, da življenje otrok v istospolnih družinah, torej z vidika njihovega razvoja, z vidika učenja, z vidika šolanja, socializacije, spremljajo raziskovalci in raziskovalke in jih zelo natančno proučujejo že 30-40 let, tako v Združenih državah Amerike, kot seveda tudi v evropskem prostoru. In te raziskave so delane na različne število udeležencev, toliko kot je v kakšnem okolju možno dobiti udeležencev neke socialne podgrupe. To tudi skozi sociološko raziskovanje vemo, da ne morete naključno vzorčiti, če imate, ne vem, nekaj 100 družina, ki so sploh pripravljene sodelovati. So pa vzorci tako veliki, kot so veliki vzorci v številnih drugih psiholoških raziskavah, kar pa seveda je tudi eden pokazatelj, da so te raziskave veljavne in pa zanesljive. Te raziskave so objavljene v uglednih psiholoških revijah z recenzijami. Te raziskave so bile v letu 2015 v knjigi Susan Golombok zbrane v knjigi. Te raziskave so s svojimi rezultati prišle tako daleč, da jih najdemo že v učbenikih iz razvojne psihologije. Torej kot neko poudarek, ko pridemo do okoljskih dejavnikov, do družine in v povezavi z razvojem, so se predstavili že na učbenike, govorimo o univerzitetnih učbenikih, kar pomeni, da so seveda še kako veljavni te rezultati, v katerih avtorice in pa avtori poročajo. Res je, da je eden od, poleg tega števila udeležencev, eden od pogostih očitkov, da raziskave niso delane vzdolžno, bom povedala še, da longitudinalno, ker nekateri ne vejo, da je to isto, da češ, da samo, če bi se spremljali iste, ne vem, 400 verjetno ali 500 udeležencev skozi več generacij, bi dobili odgovore. Torej, te več generacij potem pridemo do 60-ih let še naslednjih. V resnici pa moramo povedati, da v razvojni psihologiji je vzdolžni študij, ko govorimo o ocenjevanju otrokovega razvoja, narejenih izredno malo. So pa res zelo kvalitetne vzdolžne študije, ker nam pač nekaj zelo specifičnega kaže v razvojni psihologiji, to je, kako se spreminja razvoj, kjer ne primerjamo samo otroke različno starih, ampak dobimo prav spremembe. So pa te študije zelo, zelo drage študije, vsi pino vzorci zelo, zelo veliki, ker sodelujejo naprimer 5 ali pa 10 let udeleženci in na koncu so seveda te študije narejene običajno na numeru vseh 30, 50 in podobno. Je pa zanimivo, da študije, v katerih poročajo tudi Društvo psihologov in nazadnje tudi mi, za našo izjavo podpisanih z oddelka za psihologijo, so tudi vzdolžne študije, ker pomeni, da so spremljali v istospolnih družinah
otroke skozi več starostnih obdobij, recimo od 4. do 10. leta, nekateri so tudi potegnili do obdobja mladostništva. Niso pa vse raziskave narejene na ta način, kar je seveda popolnoma pričakovano. Jaz celo mislim, da je delež raziskav znotraj proučevanja tega problema z dolžnik večji, kot je pri proučevanju katerega koli drugega fenomena, ne? Kar je po svoje zanimivo. Da te raziskave še niso prišle do druge generacije, ne? Kar pomeni, da bi ti, ki so kot otroci živeli v istospolnih družinah in bili preučevani, imeli že svoje otroke, je pa logično. Ne? Torej mi, ne vem, se bomo kot družba odločili, a ne, da bomo pri vseh družbeno relevantnih problemih, a ne, zahtevali, da se nekaj generacij pelje skozi, potem se bomo odločili. To namreč pomeni popolno nasprotje temu, za kar bi se družba mogla zavzemati, da imamo otroke v istospolnih družinah tukaj in sedaj. In jih imamo jih tudi v Sloveniji. In da te otroke ne moramo in ne smemo diskriminirati, da se do teh otrok ne bi smeli obnašati nestrpno in da bi pravzaprav tem otrokom v pomoč, ne, bile določene pravice, ki bi jih njihovi starši dobili, ker je glavni ovira, ne, ki se v teh študijah kaže kot ovira pri otrocih v istospolnih družinah, da jih skrbi, da so bolj zaskrbljeni kot otroci v heterospolnih družinah, ker jih skrbi, kako se družba obnaša do njihovih staršev. In tega pravzaprav, tukaj smo v začaranem krogu, če rešitve ne najdemo, če se ne odpremo kot družba, potem bodo pravzaprav te otroci vedno bolj stopali v prostor, ne, kjer bodo zaskrbljeni, kjer bodo anksiozni, ampak ne zaradi svojih staršev, ampak zaradi dogajanja v širšem družbenem prostoru.